Živjo! In preden vas iz naslanjača vrže misel hudiča, kje so pa Volanovci prišli do Aston Martina, zadeva je čisto preprosta. V Ženevi smo spoznali možakarja, ki je rekel, pridite v naše podjetje, vam bomo dali zanimiv avto. Nastalo je tole. Potem pa je gospod zamenjal službo in prišel k Aston Martinu in očitno mu je bil naš prvi prispevek zelo všeč, ker je rekel, a bi tudi zdaj prišli preizkusiti kak naš avto? Ja, tako. Se mi pa še prevečkrat zdi, da tuji predstavniki za novinarje naše delo cenijo bolj od naših domačih. Kar žalostno. Ampak tole ni drama, temveč akcija in ob meni stoji Aston Martin Vantage. Zame eden najlepših športnih avtomobilov. Itak so pa zadnje desetletje vsi Astoni noro lepi. Seveda se bo našel kdo, ki bo rekel, da so vsi isti, tudi tale, in da mu zato ni všeč, ampak to je tako, kot da bi rekel, nisi mi všeč, ker si preveč podobna Moniki Bellucci. Tale Vantage ni samo polepljen s temi trakovi. Gre za različico z oznako N430, N kot Nürburgring. Itak. Gre za hitrejšo in bolj agresivno različico V8 Vantage in ker je njihov čistokrvni športnik Vantage GT4 dokaj uspešen na 24-urnih dirkah na Nürburgringu, so se odločili nekaj tega športnega pedigreja prenesti na njihov cestni model. Zato je to N430. To pomeni, da nosi nekaj te kričeče barve, da se seveda loči od navadnega in ima še močnejši motor. 436 konjev je tamle spredaj in motor je nameščen kar se da nizko za nižje težišče, je pa praktično enak kot v športnikih GTE in GT4. Uspešek do 100, 4,8, kar je precej hitro. Predvsem pa je tale občutek nor, ker sedim tako nizko kot zabubljen in s tem krasnim volanom v rokah. Motor je že prej na mestu, prav živčno grgrel, zdaj se pa tudi prav prijetno dere. Nor je. Menjalnik mi je pa tudi zelo všeč, ker je tak agresiven. Me prav zanima, kakšen je V12 v tem avtu. Najbolj že probam. A sej niso normalni. Nekega jutra so se Aston Martinovci zbudili in so rekli, kaj če bi mi v svoj najmanjši model namestili najmočnejši serijski motor V12, ki ga imamo. In so ga utegale. Najbrž so si mislili, verjetno bi bil kar hiter avto. Je bil, ampak zdaj pa še bolj, ker tale ima poleg oznake V12 Vantage še črko S. In to pomeni skupno 573 konjev, 620 Nm navora in 330 km/h najvišjo hitrost. Uspešek od nič do 100 pa 3,7 sekunde. Je hiter. In niti nima tako malo skupnega z njihovim ekskluzivnim 177, celo izpušni sistem je enak. Pa sej to ni res. Ampak čas pa res hitro mine, ko se ima človek fino, moram dejansko že vrniti avto. No, nekaj pa še lahko pogledamo. Aston Martin ima tudi bolj posebne avtomobile, ki jih ne moramo peljati. Tole je Lagonda in na cesti je še niste videli, najbrž še tudi ne boste, ker jih bodo izdelali samo 200, ta je šele druga. Vse razen pokrova motorja je izdelano iz karbona, medosna razdalja je še 20 cm daljša od tiste pri Rapidu in od tega je 15 cm namenjenih samo povečevanju udobja potnikov na zadnji klopi, torej za zelo bogate poslovneže. Tamle mi pa že nekaj novega odkrivajo. Tole pa je Aston Martin Vulcan, vulkan po slovensko. Moram priti do sape, tako je lep. Daj pokaž par detajlov. Vulkan je izdelan izključno za nastezo po FIA-inem pravilniku in tehta 1360 kg. To pomeni, da bi pri svoji najvišji hitrosti okrog 330 km/h oziroma še kakšnega več, v teoriji lahko vozil po stropu predora. Toliko potiska klon doseže.
manj kot 3 sekunde do 100, več kot 800 konjev, preračunajte si sami, koliko je to kilovatov, in iz teh izpuhov bruha ogenj. Ne vem, zakaj mi niso tega avta dali zapeljati. Mogoče zato, ker stane 2 milijona evrov pred davkom, torej pri nas več kot 3. Je bil pa fin dan.